Zdi se mi, no, da je to edini tak festival v Sloveniji, kjer imajo obiskovalci možnost, da poskusijo tisto najslajše oziroma pač tiste grižljaje, ki se jim na poti zdijo še posebej slastni. Koliko čokoladnic se tokrat predstavlja na čokoladnem trgu in potem tudi naprej skozi Radovljico? Ja, tudi letos je z nami nekaj več kot 40 čokoladnih razstavljavcev in res je, da imajo nekateri od njih pač svoje stojnice tudi na več lokacijah. Tako da, ja, s to ponudbo smo res zadovoljni. Mogoče, če naredim primerjavo s prvim festivalom, res lahko vidimo nek velik napredek vseh naših čokoladnic, tako v ponudbi, kot tudi lahko rečem pri samih obiskovalcih, da res že posegajo po kvalitetni čokoladi, butično pridelani, priročno izdelani in pač na to dajo tudi svoj poudarek. Koliko čokoladnic je letos potegovalo za ta laskavi naziv, katera bo zmagala? Ja, letos je v ocenjevanje oddalo svoj pralin 5 čokoladnic. Torej, ocenili smo 5 pralin. Strokovna žirija se je odločila za Honey Bunny. Mi smo med tem to pralino že celo preimenovali in sicer v čebelji šus, ker ima obliko kot neke ampule in nekako ponazarja kranjsko sivko. Tako da se mi zdi, da je ta naziv kar pritiče. Pred festivalom je potekalo tekmovanje za najboljšo čokolado in ta naslov je letos pripadal vam. Tako, že drugo leto zapored je zopet pripadal nam. Lansko leto smo zmagali s pralino Cherish the Life in pa letos s Honey Bunny. Honey Bunny je pralina z akacijovim pa kostanjevim medom, oblita z medeno čokolado in pa ajdovim dnom, ajdovi hrustljavčki. Čem se še slovi Lucifer, po kakšnih okusih? Pa najbolj popularna je medena čokolada in pa čilijeva čokolada. Čili mogoče zaradi asociacija Lucifer, medena je pa taka res medena. In kje je moč dobiti vse te čokolade razen na festivalu čokolade zdaj v teh dneh? Mi prodajamo butično po celi Sloveniji, od Mercatorja, Spara, Leclerca, vse povsod. In pa tudi v tujini, Benetke, Tokio, vse povsod nas najdete. Po kakšnih okusih je tokrat največje povpraševanje, seveda na festivalu čokolade? Mi opažamo, da je leta v porastu povpraševanje po temnih čokoladah in tudi strani otrok, kar je zanimivo, ker včasih so otroci zelo radi oziroma skorajši jedli mlečne čokolade, recimo letos radi vzamejo temno z malino, brusnico, pomarančno, tako da temna. Koliko okusov čokolade pa sicer imate že v Gorenki, glede na to, da imate tako dolgoletno tradicijo? Mi imamo temnih čokolad, kar velik asortiman, z različnimi vsebnosti kakavovih delov, različne okuse, dodatke, recimo malina, brusnica, jabolko, arancin, dodatki, potem imamo wellness program, ki je nekako bolj zdrav, to je z dodatki konoplje, kokos kolagen je v eni kot dodatek, potem goji jagode z ingvarjem. Kaj doveden ga ni, ki bi šel iz baročne graščine, da se ne bi držal sladko od Gorenke? Vsekakor ne, vsekakor ne.